Fantasy. Radio Fantasy. Odkaj čez pol deseto uro je in ha, Dansko je sneg, so napadali. 20-članska zasedba je padla v studije. Ampak uspeli so prideti samo trije. Aha, sam trije. Sam trije so uspeli prideti. Klemen, zakaj je temu tako? Ja, to je zaradi tega, ker imamo še dodatke noter v glasbene. Aha, matrice, ja. Tako da. Tehnično nas je malo več. Tehnično vas je malo več, ko pa skup stopite na oder, gor ste pa trije, ne? Ja. Ok, Klemen, ti si se zdaj v glasu, predstavo se bo še v nadaljevanju. Žiga, pozdravljen. Pozdravljen. In pa Sebastian. Eden, ja. Eden šepetalec je tule, veš. Kaj prišepetavaš ti tam? Dobro jutro. A ja, dobro je, sej. Zadja pa glasno. Ja, ja, strici z zadja. Ja, zdaj imenujete se Plimni val, bom reč kar po slovensko valovi. Povedal. Plimni valovi. Ja, tajl waves. A ja, waves. Ja, ja, ja. Ja. Veš, ja. No. Zakaj in od kje, evo, Žiga, daj pove. Ha. Kjer si je zdaj izmislil ime? Ja, v bistvu ime sem si jaz izmislil, no. V bistvu je iz enega komada ven, ki je ta pevc ful dobro zapel to besedo, a ne. In sem bil tisto, wow, to se ful dobro čuje, a ne. Uh-huh. Nima pa nobenega pomena v zadi, no, da bi rekel. Mogoče smo pol napeljevala zgodbo na ta način, da mogoče pripeljamo nek val, malo bolj sveže glasbe na sceno, no. Mislim, oziroma pač nek svež... kako bi rekel? Zvok, ja. Jele, vi ste, bom rekel, z našega konca, ker ti ja. Si bil malo v celu, drugaci iz Vranskega. Ja. Kje sta vidva, Klemen, Sebastian? Jaz sem v bistvu iz Prebolja, no. No, ja. Sebastian je pa Šempetra. Bil sem poprej, jaz sem Celjan. Aha, no, v glavnem, no, Sebastian igra kahon, sedi na oni škatli in se mu nekak ni do mikrofona, sebi ti ga tja nesli, ampak kar govor, vse te čujemo. V glavnem, si tudi Celjan delno, ne? Tak da trio, kak stil muske imate vi? Vi ste bili na začetku malo trdi, ne? Ja. Trdi pa plehnati, pa kak ste želi, ne? Ja, ne, izviralo v začetku vse ful iz punka, no, pa mogoče tudi malo hardkora. Dodajala smo pa itak te sintetične sounde zraven, pa eksperimentirala, v bistvu, ne? Aha, tak da to je to. Zdaj, zadnji komad, ki ste ga izdali, ima kak naslov? Naprej. Naprej? Ja, nazaj manj, da ne bomo šli. Ne, no. Nazaj ne gremo. Ne, a darmo mi ta naprej, pa da slišmo, kaj je to. Z veseljem. Akustika v živo, ne? Evo, trio smo rekli. Plimni valovi. Tidal waves. Če ste preštimani, evo, vam damo eter in pokažte, kaj znate. Ste? Izvolite, fantje. Sem sebe v borbi nastop. Ta svet ni več normalen in jaz hočem proč. Only fans avanture, insta kulture. Jaz hočem spet imeti zame normalen dan. Pokaž mi pot, obrn smer. Svobodne ceste ne poznajo več ovir. Sice zraven in musko na glas. Začut moj bit, začut ta veter v obrat. Gledam več nazaj, spuram sam naprej. Kamorkoli grem, nikjer nobenih mej. Zato pa grem naprej, jaz grem sam naprej. Cilj mi je neznan, ampak pot nima mej. Na mentalnem vdihu zabotiram sistem. Ta svet je tako, kot hočem ga imen. Nimam načrta, imam sam srce. V njem prostora tudi za tvoje je ime. Prepusti se, zaupaj si. Nič v tvojem svetu se brez tebe ne zgodi. Zato pa sam naprej. Imaš me, gremo naprej. Ne gledam več nazaj, sfuram sam naprej. Kamorkoli
grem, nikjer nobenih mej, pa grem naprej, jaz grem sam naprej, cilj mi je neznan, ampak pot nima mej, sam naprej, jaz grem sam naprej, gremo naprej. Nazaj, jaz furam sam naprej, kamorkoli grem, nikjer nobenih mej, zato pa grem naprej, jaz grem sam naprej, cilj je Radio Fantasy. Ja, bravo, fantje, evo, vidiš. To je to. To so naši valovi, plimni. Koliko je bilo zdaj? Glede na to, da ste koliko po treh letih prvi špili, ali kaj? Koliko slišim? Ja. Ha? Dejansko po treh letih praktično prvi špili. V bistvu skupaj še nismo nikoli uživali. Kaj je bilo krivo? Kaj? Številka 19? Prvo itak korona, ne? Aha, COVID-19, ja. Pa ali itak malo z člani problema, ne, ker nismo najdla nekih ljudi z isto vizijo. Pa... Tadam! Ja, zdaj itak. Daj pa ti prišel pa zdram. Letošnji je. Ja. A veš, daj Pečko. Letošnji član, le frišni. Najstarejši, ampak hkrati najbolj svež. Najstarejši pa najmlajši. Frišni. Najbolj svež. Cirka dobro, pol leta nekje. Ja, sam, ja, v bistvu smo se ful dobivali, pa komad ta delal, no. Pa plane si delali za naprej, pa istočasno tudi druge komade že malo potipali. V bistvu vse druge zdaj že pripravljamo za izdajo, ko bo verjetno konc januarja, začetek februarja. Top. Se pravi, niste zaspali po koroni, ampak ste kar aktivno začeli v bistvu z iskanjem novih članov, ne? To, muska nova, tako da kaj pa še lahko pričakujemo od vas? Val postaja tsunami. Val postaja tsunami. Oba, ja. Zdaj, mislim... Val postaja tsunami, tak, dobra. Na, naslednji let bo tsunami s koncerti in izidi. Lepo. In še kakva druga stvar, ko pa še ne bomo razkrili, bomo naslednjič prišli intervju pa vam povedali. Lepo, no, no, jaz zdaj... mislim, da govorijo že v kakem videospotu. Ja, verjetno. Viralni morate biti. To ste kaj razmišljali, kak videospot narediti? Ja, itak. Mrzke smo, ja. Skrivnostni, a veš, pravi. Surfali, ne bomo. Ne bote surfali. Dobar, je, lahko probamo. Ampak ste se pa v svojem tem repertoarje glasbe odločili predvsem igrati svojo lastno glasbo. Če sem prav razumel. Ja, to... Ali špilate coverje, pa je to to? Ne, ne, že od vsega začetka, samo avtorsko. No, samo avtorsko. Pa če sem prej en band smo imeli, preden smo mi dva s Klemnom začela, pa smo sam coverje igrali. Pa je šlo pa tisto Maloro, a ne, pa smo mi dva se naj... Mislim, poznala smo se že kar nekaj časa, a ne, pa smo skozi govorila, pa pismo, bi začeli nek band ali nekaj, a ne, za avtorsko glasbo, a ne. In... In ja, pač jaz neho s tistim bendom smo se sklemno zmenila, pa smo rekla, ker avtorsko glasbo bomo začeli delati. Kdo pa je tekst opisec? Ja, prej smo skupaj večinoma tekste pisala. Zdaj pa za tega zadnjega je Sebastian napisal sedilo. Se pravi, na frišno je pršel, pa že začel malo... In se rekle, če hočeš biti, boš nekaj narediti, ne? Ja, malo je pokazal besedila in videla sem tak... Ha! Se bomo zmenili za šankom, ne? Ja. Smo tako, demo proba tole, ne? In sta zadovoljna, oziroma ste zdaj zadovoljni en z drugim. Ja, in je bilo fajn. In je pasal. Dej mi povej, Žiga, kje vadite? Pri meni doma. Na Vranskem? Na Vranskem, ja. Imaš res tapicirano sobo? Ja, kar ja, zadnjic sem jo glih končal, v bistvu, ne, do konca. Da smo imeli lahko ene proper vaje. Drugač pa ja, imamo v bistvu dve sobe, no, eni imamo malo te control room varianta, studio, druga je pa za vaje, no. Lepo. Pa imamo zrihtan, imamo tudi elektronske bobne, da ne motimo sosedov. Aha. Okej, okay, to je lepo. Lepo. Ja, pa še to, itak. Torej doma so tudi zelo prizanesljivi, ne? Itak, ja, pa vsi potrpežljivi, podpirajo, logično. Itak. Ja, zdaj, evo, po teh treh letih špil je na Radio Fantasy, dejte še enega vsekat, ker vem, lej, zdaj, jaz sem rekel, prišel še izven etra. Ej, fantje, bi bilo snežinko. Že kaj rekel Sebastian, ne moramo mi svojega okvirja, mi smo rockeri.
No, se lahko pa tudi rock and roll verzijo. Če jaz pa Švarci pojema Last Christmas, lahko tudi vi Belo snežinko zašpilate. Ne, hecamo se, ampak dejte še... Lahko se pa tako zmenimo, da naslednjič prijemo. No, tako. Sam ne bi sred poletja hoditi. Ja, s Belo snežinko ti zna. Vaju presenetimo, no. No, to no? Pa lahko. Okay, to cool. Pa dobrodošli. Ja. Zdaj, kjero bomo slišali za konc našega klepeta? No, evo, zdaj pa prvi single. Ta kaj prvi, ki bo znal. Čak, sam mi dva? Days are numbered. Dnevi so nam šteti. Zdaj, prvi pa zadnji danes. Prvi pa zadnji. Ja. Isto ko prvi. Ne. Dobar je. Dajte. Studio je vaš, tak da izvolite. Gasa. Lepo, mislim, halo, fantje, to je bilo to, ne? Mislim. Zdaj, a veš, ful se smešen čovjek, ko sam jaz ploskam, ne? Imate polne roke, un ima polne roke, tako da... Ja, hvala lepa. Stavljamo do naših poslušalcev. Okay. Mogoče kak efekt odzadi, ne? A ja, da dimo neki reverb, pa do to ali pa... Ne, se vredo se snijez dovolj. Koros bomo dal gor, lej, bo to tak zvedel. Čekaj, lahko bi to na backing track dal, ne? Ja, backing track, pa bomo pritisnali, lej. Pa je to to, pa je to to. Pa imamo koliko članska zasedba je v studiju, ne? Ja. Kot te, lej, super je bilo, hvala lepa, da ste vleteli, no? Kot si dejal Žiga, držimo te za jezik pa za gitarske rife. Da kdaj pride tudi mogoč taka vaša verzija Bele snežinke. Ja, hm? Zmenjen. Izjiv, le. Ja, hvala, sprejem. Challenge accepted. Tako, ja, vidiš, potrjeno. Hvala, no. Hvala, lepa, super. Radio Fantasy. Radio Fantasy.